Proba finančnega kapitala nima prihodnosti in ne more obstati. Inženira kolega Evropa, ki je utemeljena na solidarnosti in na medsebojnem razumevanju, ki se zaveda, da je soveri na tem svetu končni in zato mora biti končni tudi pohlep do kapitala in do dobičkov. V Sloveniji je vsak dan več brezposelnih. Naša vlada pa se ukvarja s tem, kako bi skontrolirala zadnje skupno premoženje, ki ga še imamo.